Ja, s tem kombijem upravljamo kontrolo kanalizacijskega sistema, s tem preverjamo stanje cevovoda, kanalske cevi, potem ugotavljamo, v kakšnem stanju je ta kanalska cev, pa če potrebuje kakšen poseg za intervencijo, kakšna je pretočnost v glavnem tonu. Kaj ste mogli pa celo cesto zapreti skoraj? Ja, seveda, določeni cevovodi potekajo tudi po javnih cestah. S tem, ko smo udeleženci v prometu, moramo zaščititi sebe in druge, tako da prva je varnost, ki je potrebna. Kaj pa je v vseh teh jaških noter? Določene zadeve, kot so poškodbe kanala, recimo cev lahko poči, a jo pri skopih poškodujejo, pa vidimo polej pesek, ki onemogoča prehod vod in je potrebno očistiti, ne. Zdaj smo pogledali ta del na jašku, kako damo kamero, zdaj gremo pa še noter v kombi pogledati, kako sistem deluje. To gledate s tem, to se nič ne premika. Ja, tukaj imamo kamero v cevovodu, kanalski cevi. Tu so recimo džojstiki, ki upravljajo kamero. Lejte, ta gre recimo za naprej. Ta na desni strani je pa za obračanje glave. Da. S tem se kar peljemo po kanalu do ovire, ki jo označimo v projektu. A tukaj je zdaj vse čisto? Ja, to je v bistvu dokaj v redu, ne, ni vidnih sprememb na kanalizacijski sistemu, ki bi oviral pretok. Kako pa zgleda, če so noter kakšne podgane ali pa kaj tazga? Ja, to je pa takole zgleda, le. Podgane ponavadi so v priključkih, kjer se naseljujejo na priključku iz hiš. Evo, tu je en primer ene družine podganje z več članim. So prav zadovoljne. Tukaj smo zdaj pregledali kanalsko cev. Pri pregledu smo ugotovili povečano sedimentacijo. Gruž, prod je povečan v kanalski cevi. Zato bomo preventivno odredili čiščenje. Poklicali bomo stroj za čiščenje kanalskih cevi, da se cev očisti. Tole. To je glava za čiščenje kanalizacije, ki smo poslali z vodo od kamiona do sem, nazaj pobere vso svinarijo in s kamionom počrpamo in odpeljamo. Ampak zdaj je pa gotovo vse podgane odplaknili. Podgane se skrijejo zaradi pritiska, potem pa pridejo spet nazaj. Kaj pravzaprav je tole? To je pa daljinska povezava s kamionom in vse komande, ki lahko upravljam tudi odale s kamionom. Aha. A s tem lahko tudi priprate kamion, da voz? Ne, to pa ne, to pa ne. No, zdaj pa začnimo čistiti. Zdaj pa sčiščeno in gremo lahko proti kamionu. Kaj pa je tole tista debela cev? To je pa sesalna cev, s katero poberemo ves material, pesek, vodo, vse usedline in jih počrpamo v cisterno. Kam pa potem gre ta voda? To vodo s kamionom s cisterno odpeljamo v zalo, kot centralno čistilno napravo in tam izpustimo v bazene. Zdaj smo zaključili, gremo naprej.